Kot je razvidno iz odločbe, je veterinarski inšpektor bioplinarni naložil, da mora salmonelo okuženo gnojevko iz končnega rezervoarja odpeljati v uničenje ustrezno ustanovo. Informacije, kaj se skoraj mesec dni po odločbi dogaja v bioplinarni, pa nima nihče, tudi črnomaljska županja ne. Direktne informacije kot take ne, imamo samo na osnovi dopisa inšpektorja Vursa, da delajo s petinsko močjo in da morajo zadeve odlagati, ni pa informacije kam in kako in kdo na to nadzoruje. Seveda smo popisali količine v zalogovniku in opravljamo tudi in bomo v bodoče opravljali nadzor, tako da ne bi ti ostanki, ki so nevarni, tudi za ljudi in za živali, se znašli na belokranjskih njivah. Veterinarski inšpektor je v bioplinarni na Lokvah ugotovil več nepravilnosti. Med drugim, da pasterizacija odpadkov živalskega izvora ne poteka v skladu z evropsko direktivo in da inštitut Eriko Velenje, ki upravlja redni monitoring v bioplinarni, ne vzorči pravilno, vsled česa so bile vse njihove bakteriološke preiskave zadovoljive. Zato se belokranjci bojijo, da je bila po njihovih njivah razlita gnojevka že v preteklosti okužena salmonelo. Zadnji vzorec je bil odvzet 25. novembra lani in ta vzorec je bil negativen na salmonelo. Ta vzorec, ki smo ga odvzeli junija letos, je pokazal prvič, odkar nadzorujemo to bioplinarno prisotno salmonel. Tako Proteus kot črnomaljska županja so na osnovi ugotovitev veterinarskega inšpektorja že zahtevali odgovor od pristojnih služb in drugih inšpekcij, kaj bodo storili, a odgovora še niso prejeli. Povrh vsega pa ob jutri znova smrdi v Črnomlju. Ponovno se v Črnomlju nekaj dogaja, nihče pa ne daje odgovorov na to, kaj se dogaja. Tako da se človek sprašuje, zakaj je to tako.